Banka Slovenije ima bogato zgodovino, ne le kot ustanova, temveč tudi kot zgradba. Območje samega centra prestolnice, kjer stoji današnje poslopje centralne banke, je bilo namreč pozidano že od samih začetkov mesta. Prvi viri o stavbni dediščini pa segajo v 17. stoletje. Na parceli današnje stavbe Banke Slovenije so med letoma 1648 in 1656 sezidali samostan Claris, ki je bil prvi samostan ženskega reda v Ljubljani in je spadal pod frančiškansko provinco. Nato je zgradba služila kot vojaško skladišče in bolnišnica. Leta 1895 je Ljubljano zaznamoval močan potres, v katerem je bilo poškodovanih 10% stavb. Med drugim obe stavbi vojaškega skladišča na zdajšnji Slovenski 35. Zaradi obsežnih poškodb so jo morali podreti. Tako je na območju med Tirševo, zdajšnjo Slovensko cesto, Betovnovo, Kidričevo, zdajšnjo Štefanovo ulico in Aleksandrovo, zdajšnjo Cankarjevo ulico, nastal velik, prazen trg. Takratni ljubljanski župan Ivan Hribar je leta 1900 prepričal ravnatelja praške Živnostenske banke, ene najpomembnejših srednjeevropskih bank, da je podprl ustanovitev Ljubljanske kreditne banke. Ta se je predstavljala kot slovenska, vendar so Čehi imenovali vodilno osebje in imeli v njej prevladujoč vpliv. Po prvotnem projektu iz leta 1918 je nameravala Ljubljanska kreditna banka zazidati celotni kompleks nekdanjega avstrijskega vojaškega oskrbovalnega skladišča, ki je bil v njeni lasti. Zaradi nasprotovanja večine v tedanjem občinskem svetu, ki napredni banki ni bila naklonjena, do realizacije tega načrta ni prišlo. V letih od 1919 do 1923 je tako Ljubljanska kreditna banka zgradila le 15-stropno poslovno stavbo na vogalu zdajšnje Slovenske ceste in Cankarjeve ulice ter 15-stropno stanovanjsko hišo za svoje uslužbence na Betovnovi ulici. Ker je bila tesno povezana s praško Živnostensko banko, eno najpomembnejših srednjeevropskih bank v tistem času, je poslovno zgradbo projektiral češki arhitekt František Krasni. Načrte je začel pripravljati že pred Prvo svetovno vojno, dokončal pa jih je leta 1920. Odlok o gradnji je bil izdan 10. julija 1920. Z izkopavanji so začeli 17. avgusta istega leta, ko so izkopali več kot 10 metrov globoko jamo in odpeljali za 15.000 kubičnih metrov materijala. Temeljni kamen so položili 28. aprila 1921, z zidarskimi deli pa so začeli 9. junija istega leta. V knjižici, ki jo je investitor izdal ob dograditvi palače, je zapisano: uporabilo se je 12 vagonov železa v tračnicah, 30 vagonov betonskega železa, 1,5 vagona žebljev, 1.800.000 komadov opeke, 1.500.000 kilogramov cementa, 80 vagonov apna, velike množine mavca, kamna in tako naprej. Lesa se je porabilo razmeroma malo, ker so streha in stropi vseskozi iz betona. Povprečno je bilo pri zgradbi zaposlenih 250 delavcev, profesionistov in strokovnih moči. Nova palača z 219 prostori je bila najbolj razkošna stavba v Ljubljani po Prvi svetovni vojni, saj je imela centralno kurjavo, toplo vodo in v 2 podzemnih nadstropjih lastno elektrarno, poleg tega tudi tovorna in osebna dvigala, plinsko napeljavo, ventilacijo ter centralno napravo za odvajanje prahu. Za tedanje povojno obdobje je bilo seveda pomembno, da so večino del opravila ljubljanska podjetja. Le trezor, blagajne, najmodernejšo telefonsko centralo, električne ure, ki so bile povezane z glavno uro, in dvigala sta dobavili dunajski podjetji Siemens in Stigler. Nekaj manjših del pa so opravili še podjetniki iz Prage in Zagreba. Z zidarskimi deli so zaključili konec leta 1922. Zgradba pa je bila dokončana 28. aprila 1923. Mogočna, lepo strukturirana zgradba v modernističnem slogu s fasado iz umetnega kamna, stebri, balkoni in z ravno streho z glorieto
je veljala za eno najsodobnejših palač v mestu. Ob dograditvi stavbe je kronist v priložnostni brošuri zapisal: Na vogalu Aleksandrove in Dunajske ceste, v središču in na najbolj živahni točki stolnega mesta Ljubljane, stoji ravnokar dograjena palača Ljubljanske kreditne banke. Monumentalna zgradba iz umetnega kamna napravi na vsakogar izreden vtis, predvsem zato, ker je zgrajena v enotnem slogu, hkrati pa je primerna za vse zahteve modernega bančnega poslovanja. V njej je tudi nekaj trgovskih lokalov, večje število trgovskih pisarn, moderna kavarna in restavracija in nekaj stanovanj za bančno osebje in privatne stranke. Po besedah kronista se je nova zgradba po svoji zunanji in notranji ureditvi lahko primerjala z vsako podobno palačo v velikih evropskih mestih. Z izgradnjo palače Ljubljanske kreditne banke se je v času med obema vojnama začela modernizacija središča slovenske prestolnice. Skupaj s sosednjimi finančnimi ustanovami, bankami, hranilnicami ter stanovanji za bančne uslužbence je bančna palača tvorila jedro ljubljanske finančne četrti, nekakšen ljubljanski Wall Street tistega časa. Najbolj zaslužen za razvoj bančništva, gospodarstva in mesta je bil bančnik, politik, diplomat, publicist ter ljubljanski župan in velik domoljub Ivan Hribar. Prizadeval si je, da bi Ljubljana postala gospodarsko, kulturno in tudi upravno središče Slovencev. Hribar je bil sicer do leta 1919 predsednik upravnega sveta Ljubljanske kreditne banke. Nova poslovna zgradba se je ponašala z 219 prostori v pritličju in 4 nadstropjih s podstrešjem, ki v višino merijo 29 metrov, ter z 2 kletnima etažama v globini 12 metrov. Vanjo se je iz prejšnjih prostorov na vogalu Striterjeve ulice in Mestnega trga 1. maja leta 1923 preselila Ljubljanska kreditna banka in začela s poslovanjem v svoji novi palači. Na začetku istega leta so se v poslovne in stanovanjske prostore vselili zunanji najemniki. Med drugim je na križišču zdajšnjih Cankarjeve in Slovenske takrat začela obratovati tudi kavarna Emona. Na pročelju je bil med 4. in 5. nadstropjem velik napis Ljubljanska kreditna banka. Izložbe so pred soncem ščitili barviti platneni senčniki, na balkonih pa so v koritih rasla drevesca. Na živahni Dunajski cesti je bila okolica zgradbe zasajena z drevesi, na pločniku pa so ostale ulične svetilke, klopi in oglasni stebri. Na križišču, kjer je vozil tramvaj, je bilo shajališče izkušenih postreščkov, zanesljivih in poštenih mož, ki so ljudem raznašali nujno pošto, nosili prtljago ali tovor, pomagali poiskati prenočišče, razkazali mesto ali opravljali druge raznovrstne usluge. To je bilo v tistem času zagotovo najboljše mesto za pridobivanje strank. Tudi možnost zaslužka je bila dobra, saj je bil to najbolj živahen del glavnega mesta. Bančna palača je imela najprej 4 splošne vhode. Glavni vhod v zgradbo pa še dandanes krasijo 4 atlanti, ki podpirajo podolgovat balkon v 1. nadstropju. Gre za delo slovenskega kiparja Franca Bernekerja, ki je atlante oblikoval posplošeno, atletska telesa brez pretiranih mišic. Kot ponavljajoči členi na pročelju stavbe so tako dobro prilagojeni njeni arhitekturi. Vhod v banko se stopnjuje prek nekoliko višje ležečega preddverja, ki je povezano z glavno dvonadstropno bančno dvorano, pokrito z barvito stekleno streho, vpeto v železno konstrukcijo. Tla so narejena iz belega kararskega marmorja s črnimi dodatki, mogočni stebri pa so obloženi z lunelskim marmorjem, francoskim apnencem belo-sive barve. Deli dvorane, namenjeni strankam, so obloženi s ploščami iz belgijskega črnega granita. Na obeh koncih pročelja sta bila v tistem času 2 ločena splošna vhoda v palačo s stopniščem in paternostrom, neprekinjeno delujočim krožnim dvigalom z navpično povezanimi, počasi premikajočimi se kabinami brez vrat. 4. splošni vhod v palačo je bil na takratni Aleksandrovi cesti, zdaj Cankarjevi, s stopniščem in običajnim dvigalom.
Ljubljanska kreditna banka je zasedala le manjši del stavbe, ki je takrat imela 3 hišne številke: Tirševa 1A in 1B, dandanes Slovenska cesta 35, ter Cankarjeva 2, ki ima še vedno tak naslov. Tako je Ljubljanska kreditna banka pred drugo svetovno vojno zasedala le četrtinski del zgradbe, v večjem delu pa so bili poslovni prostori različnih podjetij ter službena in zasebna stanovanja. Na strehi je bil peščen prod, po njem pa speljane lesene potke, ki so vodile v glorieto, vogalni paviljon, s katerega se ob lepem vremenu vije čudovit razgled nad Ljubljano. Kljub temu se gloriete ni nikoli uporabljalo. Sprememb v času med obema vojnama pa ni doživljala le zgradba in njena okolica, pač pa so se zgodili tudi nekateri premiki v lastniški strukturi banke. Čehi so se umaknili in po pripojitvi Trgovske banke je Ljubljanska kreditna banka leta 1927 postala najpomembnejša slovenska banka in četrta banka na območju celotne kraljevine Jugoslavije. Koncentracija domačega in tujega kapitala je spreminjala podobo ljubljanskega mestnega jedra, ki se je tako premaknilo z mestnega trga na prostor med Bančno palačo, glavno pošto, novozgrajeni hotel Slon in veleblagovnico Bata. Aprila leta 1941 se je na območju Slovenije začela druga svetovna vojna, ki je ustavila razvoj Ljubljanske kreditne banke. 27. junija leta 1941 so Ljubljančani takole v vrsti čakali pred menjalnico Ljubljanske kreditne banke, da bi zamenjali dinarje v lire. Med vojno je italijanska mestna oblast načrtovala, da bo klet v zgradbi preuredila v javno zaklonišče, vendar se to ni zgodilo. Po koncu druge svetovne vojne, leta 1945, so stavbo zapustila mala zasebna podjetja in trgovine. Leta 1947 je poslovne prostore Ljubljanske kreditne banke zasedla centrala Narodne banke Jugoslavije za Slovenijo, v kateri so dobili zaposlitev tudi delavci ukinjene banke. S prihodom centrale Narodne banke v palačo se je banka postopoma začela širiti tudi v nekatere še nezasedene prostore, vključno s prostori nekdanje kavarne Emona, in te preuredila v bančne poslovne prostore. Vhod v Bančno palačo je bil večkrat prestavljen. Prvotna težka lesena vhodna vrata so bila pozneje zamenjana s sodobnimi steklenimi varnostnimi vrati. Po ustanovitvi Banke Slovenije 25. junija 1991 je ustanova v celoti prevzela funkcijo Centralne banke samostojne Republike Slovenije. V letih med 2006 in 2019 je banka v sodelovanju z Mestno občino Ljubljana in Zavodom za varstvo kulturne dediščine v celoti obnovila zunanjost ter del notranjosti, nekatere prostore pa predala svojemu prvotnemu namenu. Tako je na primer prenovila in oživila tudi razstavni prostor Malo galerijo Banke Slovenije. Centralna banka ima dolgoletno tradicijo sodelovanja s ključnimi kulturnimi ustanovami v državi. Že sredi minulega stoletja je del svojih prostorov namenila razstavnemu salonu, ki so ga leta 1952 poimenovali Mala galerija. Med letoma 1958 in 2011 je Mala galerija postala dopolnilni razstavni prostor Moderne galerije, kjer so se zvrstile razstave številnih domačih in tujih ustvarjalcev. Aprila 2019 pa so bili odprti prenovljeni prostori Male galerije z namenom, da mladi umetniki razstavljajo svoja dela. Zgradba Banke Slovenije je sicer kulturno-varstveno zaščitena in vpisana v register nepremičnin kulturne dediščine kot palača Slovenska 35, ter kot taka prepoznavni del središča prestolnice.